Najprej, ja, komaj se že veselimo, da se začnemo z državnim prvenstvom. Vemo, kam sodimo, tako da ambicije so igranje finala. Vsako tekmo je treba zmagati. Vemo, da bomo imeli tarčo na hrbtu, vsaka ekipa, vsak igralec bo hotel dokazati proti nam. Tako da mi bomo pa samo upravičiti vlogo ter iti vsako tekmo na polno in brez podcenjevanja.